Prav lepo pozdravljeni v športni daji Skok v šport. V teh dneh lahko tudi vi opazite veliko ljudi, ki teka po teh naših cestah, po hribih, čeprav je zelo toplo. Ampak eden takšnih, ki veliko krat teče, je tudi naš tokratni gost. Naš gost je Iztok Državljak, Iztok Živjo. Zdravo, zdravo. Vročina, mraz, kaj ti bolj ustreza? Ker si gli začel govoriti o teku, pri teku mi vsekakor bolj ustreza vročina. Čeprav, če je pretirana, spet ni fajno. Ampak tudi po mrazu mislim, da zdaj ni več nekega problema. Vidimo folk od tistih čistih amaterjev do profesionalcev, do pač nas treniramo normalno po zimi in po letno. Načelno pa mislim, da je bolj prijetni laufati v kratkih hlačih, kakor pa v dolgih, po rokovicah. Po bundi, ne? Po bundi, ja. No, jaz sem malce starejši in se spomnim, mogoče 40 let nazaj, zelo malo jih je tekalo po cestah teh naših zasavskih. Redko koga si videl, ne? Zdaj je pa tega kar veliko opaziti, veliko tekačev, ne? Ja. In ti to opažaš? Opažam kar dost, recimo sem prinesel doma, oziroma jaz sem iz Trbovelj, ne, in v Trbovljih je ful veliko tekačev, res zelo, zelo veliko. Vidim ta relacija iz centra Trbovelj v smeri Gabrskega, Iskre, Malgaja, pokopališča. Tu je popolne, zelo teh toplih dneh, mislim, da tam često 7 ure naprej jih je tu ogromno, res ogromno. No. Če zdali več tudi na Rudarju, dolj, ko imamo v redu urejen, je veliko tekačev. Mislim, da se je ta šport res zelo razpasel, posledično zaradi tudi teh prireditev, ko so. In nasploh, ne. Dost poceni je, ne? Dost poceni, pa predvsem pa tudi mislim, da je folk malo pršil gor, da ni najbolj cool biti samo gostiln, ampak je fajn tudi nekaj zase narediti. Tek sam je neka taka splošna kondicija, dobro se počutiš, zato za kako drugo stvar si posledično bolj pripravljen in mislim, da je tukaj ena taka pravilna odločitev in zato se tudi dogaja, ne, in tega je res, dejansko, če zdali več. Veliko krat slišiš koga, ki te opazuje ven iz avtomobila, Iztok, ni dobro tekati po asfaltu, si boš nabil noge in tako naprej. Ja, to je, mislim, da je že zgodba, ko sem jo dal že za sabo, no, da tisti, ki me poznajo, mi tega več ne govorijo, ne. Včasih je bilo laufati po asfaltu, laufati po cest, predvsem pa so bili problemi, oziroma problemi. Večkrat se sliši, kako se ti da zdaj laufat, ki je tukaj mrzl, ali ki je tukaj topel, ali ki je dež, ali kako se ti... Ja, ali pa za kot tukaj delč, ali za kot tukaj ur. Nekaj pa ni nekih težav, jih nimam s tem, no. Se pač ne smejim in gremo dalje. Ti je bil šport, recimo tek, v zibelko položen? Bom rekel, sam tek, ne vem. Verjetno kot otrok sem rad skakal okoli pa počel marsikaj, ne. Sicer športati sem začel z, oziroma malo bolj resno sem začel športom ukvarjati z namiznim tenisom. Tu si pokar uspešen, ne? Ja, lahko rečem. Sicer nisem igral na mednarodni ravni, bolj na slovenski, ampak med slovenskimi igralci sem bil, tako bom rekel, kar med boljši vrščanimi, ne. Za kateri klub? Najprej sem igral z namiznoteniški klub Trbovlje. Pol pa, ker tle ni bilo več pogojev, nažalost, ni bilo ne s soigravci, ne s trenerji, sicer so se trudili, ampak je bil kar nekaj napredka in srečo sem odje prišel zelo uspešen trener sem, ki ima prej tudi slovensko reprezentanco in sva z njim naredila nek korak naprej v samem napredku in me za sabo potegnil, tako da sem pol zadnje 4 leta se z ljubljansko Olimpijo igral. Ja, dobro je šlo, no, zelo v redu, bom rekel. Raj sam v paru? Večinoma smo igrali posamezno, na kakšnih tekmovanjih dvojice, pa kdaj je malo tako, da smo malo spremenili tisto dnevno rutino, ker trenirali smo skoraj vsak dan kakšne dvojice, drugače pa pač individualni šport. In zakaj se je potem to zaključilo, to obdobje? Ping-pong, ja, treniral sem ga, mislim, da zdaj čisto točno vem, zdi se mi pa, da je okrog 10 let, da je bilo vse skupaj. Tako je bilo, pri ping-pongu si dosti malo si že član, ne. Se pravi, da igraš v članski konkurenci, moraš trenirati, kot v vseh športih zdaj, praktično vsak dan nekako, narekovaj, posvetiti življenje tistemu športu. Že tako sem imel malenkost težave šolo v Trboljah, ping-pong sem treniral pa v Ljubljani. Tako da me je oče vozil po službi, sva šla v avto, oziroma po moji šoli, po njegovi službi v avto, Ljubljano na trening, zvečer nazaj in to se je ponavljalo, ponavljalo. Ni bil tu problem, stal mi ob stran, sta mi tako starša kot mi vedno, so mi pomagali, koliko se je dal. Sem z veseljem treniral, ampak, kakor sem omenil, hmalj si že pač član in če bi hotel vzdrževati ta nivo, oziroma
te rezultate, da bi bil nekje še kar v približni špici slovenski, bi mogel trenirati tako verjetno krok 7 do 9 treningov na teden, kar pa pomeni, da bi mogel šolo, ker sem tle srednjo šolo v Trbovljah, bi mogel pač odmisliti, se preseliti dejansko v Ljubljano in posvetiti čist ping-pongu. Kar mi pa nekako ne, ni bilo najbolj interesa, se mi zdi. Bi po mojem že tudi počas malo pasal to, da sem šel malo ven, da sem počel športe, ki se dogajajo zuni. Pa nekaj več časa najdu še za druge stvari. Ja. Tako nekako vse en z drugim je šlo in ne vem, ne bom rekel, da mi je žal, bilo je fajn, in, ampak mislim, da je tudi pravilna odločitev tako v te pravem času. In, še okay. Primeš za loparček? Za lopar primem, ampak zelo, zelo, zelo redko. No. Leta po tistem sem tako študiral, s kom bi sploh šel igrati. Lahko bi kazga kolega iz kluba odprej poklical. Oče sicer zelo fajn igra, pa še nekaj zdaj v Trbovljih tudi, mogoče malo starejših, ko so dober, ampak da bi imel pa, bom rekel, vrstnike pa tudi, da bi igral, pa sem pa nekak ni dalje. No. Mogoče kdaj malo za foro. Če si v šahu zelo dober, ne? Z enim, ki se kdaj pa kdaj greš, ne? Z malo, da se imamo fajn za druženje, načelno pa ne, ne. Ker ni tega športa, ni tukaj razviti, drugačke športi, že primer tenis, ne. Tenis se igra, v zuni se dogaja, se v njemu malo več govori, s kom dobiš, odigrata skupaj in je ok, za ping-pong se pa ment, bo šla čez 3 dni v eno dvorano, še tega je zelo malo prenes, pa ja, tako, ja. Praktično nino. Kaj pa drugi športi ob namiznemu tenizu? Ko sem s tem namiznem tenizom zaključil, smo več časa za športe, ker sem jih že prej bil všeč, ampak nismo za njih pač časa, pa bom rekel, takrat sem tudi pol malo starejš, da sem lahko začel malo po svoje delati. No. In tako da zelo rad sem v skatu, več rolku, snowboarding, to je še zmeren moj najljubši športu, no, bom rekel, skoraj najljubši. Začel sem začeti voziti tudi pol, malo kasneje motor, štirikolesnik, krosa, ker tudi še zdaj furam motokros. Tako da s temi športi, no, nekateri pravijo adrenalinski, no, ne vem, koliko si zdaj tle adrenalina, nekaj ga je na trenutke, ampak te športi so bili potem bolj tak, bolj blizu so bili, no, sem bolj v tem uživil. Sem pa usporedno tudi, ne vem, zmer sem šel red tudi malo letet, red sem šel v hribe in, ne vem, pa kasneje sem začel pa tudi tam pa tam malo probavati pri športih, kje so neke meje in pri bordanju, tam smo, no, tako kar hudo poškodbo, tako da sem se pol malo s časom raj umiril. Tudi pri motokrosu je bilo nekaj težav, bom rekel. Usporedno sem v kolega, ki sva te športe skupaj gojila, on je šel zmereno stopnico višji kot jaz. Ne. In on je res toliko enih poškodb imel in zaradi tega toliko nekih omejitev, ki jih ima nažalo še zdaj. In sem rekel, takrat bom raj vsega skupaj delal malo manj, malo bolj po pamet, pa lahko vse počnem. Ne. Tako da sem pa pol tiste izzive, ki sem jih videl v teh ekstremnih športih, ne, sem malenko znižil, pa sem pa začel probavati v teh malo bolj tako rečenih kulturnih športih. No. Ja. Tek, kolesarstvo, plavanje. Tek, kolesarstvo, plavanje, bolj tako kot nuja. Nuja pa zdaj, šel, ne, ja, za triatlon. Tako, red pa tudi, glede na to, da sem Balkanc, red brcnem žogo, igram tenis, igram, ne, igram badminton, tudi take malo, kako pa nekako bi rekel. No, dejal si malce bolj s pametjo, ne? Ampak ja. Ko bodo potem v nadaljevanju slišali, kaj si vse že pretekal, ne? Se tudi bodo gledalci vprašali, je res to ni malce skregano s pametjo, ne? 221 ja, ja. Km teč, ne? Ja, razumem, ja. Pravijo, da ni v redu, da ni normalno, da je čudno, ampak ja. Vem. Se zdi pretek, ko se zmeraj lahko ostaviš, nekaj spiješ, poješ ali se enostavno ležeš na tle, ne? Ko pri motokrosu, ki si v zraku, predvsej visoko, z visoko hitrostjo, če je kaj narobe, ne moreš nič narediti. Tako da mislim, tle razlika v nevarnosti oziroma v tem riziku je kar dosti drugačna. No. Ampak je bilo pa neki projekt tako ekstremnih, ko pa je dejansko tudi lahko kaj narobe. No. No, teh se bova dotaknila. Kako so si pa sledili recimo kilometri, ko si prišel iz ping-ponga, namiznega tenisa, ne vem, koliko si bil kondicijsko pripravljen, koliko si lahko takoj pretekel, ne vem, 10 kilometrov, se je začelo z 10 kilometri. Tu točno niti ne vem. Ping-pong načeloma je zelo tak, kako bi rekel, kar eksplozivni šport. Ne? Nismo nikoli trenirali ful dolgih tekov, oziroma smo imeli kondicijske priprave, smo bili fizično pripravljeni, ampak ne toliko za te ostrajnosti. Kakor vemo, nekateri so bolj za eksplozivnost pripravljeni, ne? Nekateri pa bolj za na počas pa na dolg, ne? Bom rekel, bolj dizel mašine. Ne? Da se spomnim, je bila prva stvar tako omembe vredna, 21 km na Ljubljanskem maratonu.
Tako da sem rekel, ajde za foro, bom pa probo. Pa sem malo, ne, mislim, 2-3 mesece sem se nekako tako prepravljal doma, tam, v Trbovljah, na stadionu Rudar. In pa sem rekel, grem probat, 21 km. To je bila prva. To je bila prva, ja, ja. Pa še tekmovalna, ki te malo potegne, ne? Greš malo čez. Takšna tekmovalna, takšna prireditev, ki je Ljubljanski maraton, ki je za moje pojme ena večjih prireditev športnih, mislim, ne za mene, mislim, da nasploh ena večjih prireditev v Sloveniji, da, ne, ker je folk, navijanje, vzdušje, pač, pa tekmovalnost je po eni strani, tudi če greš sam zase tja, še vse, ne, malo pa pogledaš na uro, ne, pa malo pogledaš, če to kaka punca prehtela, ne. Pa tako naprej, pa te, ne? Pa te ne? Prehti, ne? To je pa potem ja, ja. Razočaranje, ne? Ja, v redu, odvisen, kako gledati od ozadje, ne? Neč hudega, če je kak meter, tudi kaka solina ja. Vzpredi. To moški radi gledajo. Normalno, ne? Ja. To je del tega. Del tega. Ja, ampak se vmes si pa verjetno postavljaš cilje, ne? Moram biti naslednjo leto bolj pripravljen. Ja, sam moj cilj je bil ta, da ne grem nikoli več, ne? Pa tudi ni šel? Sem šel. Aha, vedno je tako, ne? Ja, v glavnem, bilo je, takrat je bilo Ljubljana, dva kroga sta bila in tisk smo šli na 21, smo šli na cilj, tisk so šli na 42, so šli pa še en krog, ne? In ker sem jaz jih takole gledal, sem rekel, jaz tele še en krog, ni varianta, dejansko ni možno, ne? Sploh pa sem imel slabo taktiko, začel sem sicer počas, po pameti, ne? Pa pa čez dalje hitreje, tako da sem tisti zadnjo tretjino že zelo fajn prelaufil, in sem na cilju res konkretno utrujen, zato sem rekel, ni možno. Ne? Če bi še verjetno 20 minut počasnej, bi še lahko ne, ustrajal, ampak oglavnom, takrat sem si rekel, to je to, prelaufu 21, več ne rabim, več ne morem in ni mi treba in ne bom. Ne? To je bilo to za tisto leto. Za tisto leto? Za tisto leto, ja. Ampak že po prespani noči ne, na črti je že verjetno tako, mislim, da takoj potisem drug dan in teden in mesec potisem, nisem sploh nič o tem študiral. Sem normalno deloval s to športno rutino, gojil športe, ki jih imam rad in nekak nakup deval kondicijo. Pa se mi zdi, da je bilo teka čez dalje več, pa tako maraton, maraton, maraton. Nek sem prebral, da ko prelaufaš maraton, si te prav moški, ne? Pa ni bilo to zdaj, da bi nekaj rabil kle, dvigovati svoj ego, ampak sem študiral, pa tajla pa res mogoče v redu, no? Pa, ne vem, enkrat sem se odločil, se rekel, bom pa pač probal prelaufati maraton, sem malo več treniral, v športu sem res čez dalje več. Si načrtno malce več treniral, si tudi kakšno literaturo vzel v roke, ki je prebral? Ne. Čist po občutku. Čist po občutku. Zaslediš, da je kakšno revijo, kakšno knjigo, malo pogledaš, nisem pa zdaj vzel plan, po njemu treniral, takrat za prvi maraton sploh ne. Pač zdaj se mi, da sem malo bolj fizično pripravljen, večkrat sem šel na tek in pa sem rekel, grem pa probat 42, isto sem šel tja v Ljubljano, Ljubljanski maraton in spet kakšno dekle spredaj, ne? Je bilo nekih, je bilo se mi zdi, pa to že meni, ne? Ja, pa tudi nekaj vzadi, nekaj na strani, v redu je bilo, no. Ja, jih je že nekaj bilo avto, ne? Ja. Ne zdržijo si, ne? Ja, pač vsi, ne, čeprav mislim, da zdaj, no, ima že folk malo občutka. Ja. Koliko približno to predstavlja, dosti prej potrenirajo in dobro, vsem ne uspe, mislim, da večina pa gre, ali v tistem pričakovanju njihovem, ali pa pač malo počasneje, konc konci odvisi, za koga greš tja, ali gre zaradi časa. In maraton je šel pod 4 ure? Te prvi maraton sem pa odlaufil, 3 ure 26 sem šel. Tako da sem izdelil v redu. To je že zelo. Takrat sem izdelil. Okej, ne? Ja, v redu, ja. Bi bil zadovoljen sam sama. Ja, se je tako fajn. Ampak tudi po teku ne grem nobenega več. Ja, takrat sem bil zelo utrujen. Vem, da sem bil res utrujen, noge sem bolele. Prvič, pa zadovoljstvo. Zadovoljstvo je bil super, jaz sem bil na cilju res ti srečen, fajn sem se počutil. Mislim, se celo preval naredil čez cilja, ko ne vem, pač padem v tak svoj svet tam, preden se zadeva konča. Ampak bil sem v bolečinah, v krčih, se neč tazga, ne. Ampak mislim, da sem to rekel, tudi to pač, prelaufal maraton, ker takrat nisem niti vedel. Da so pa še ultramaratoni, pa niti mi ni bilo logično, zakaj pa več kot 42 človek laufal, ne. Ampak si, ne? Pol kasneje sem, ja. Kmalo? Pol vem, da naslednjo leto, ali pa dve leti kasneje, sem šel spet na 42, ampak sem spremljal očeta. Tako da sem šla malenkost počasneje, ampak še zmeri lepo ukrepko po 4 ure. In je tudi oče šel 42. Oče šel 42, zelo suvereno. Mimo, sestra bi tudi z mano tekla na enem humanitarnem teku, tvoja okay, je ja. Tudi že šla 42. Ni še šla, je šla na 21, lan tudi lepo po 2 ure.
ker si zadala kot cilj. Tudi, kapo dol, ne? Kapo dol. V glavnem, ja, sem šel začeti tam in potem sem pa tako spremljal, pa sem malo gledal druge čase. In v tistem obdobju sem pa tudi že pol slišal malo, ta je šel pa na ultramaraton ali pa ne vem. Tako da kasneje, bom rekel, ni bilo toliko pol sam tek, pa sem pa nov izziv nekak videl, pa pač triatlon, no. In to je pa bolj en tak prehod, neka sprememba pri meni v športu. Ja, to pa še dva športa treba gojiti, ne? Ja, tako. Zdaj, če nimaš kolesarstvo rad, pa če nimaš plavanje rad, če imaš rad sam tek, je to kar hudir, ne? Ja, to je res hudir, ja. Bil je tudi hudir, ker sem rekel, jaz v življenju ne bom vozil specialke, nikoli ne bom imel pajkic oblečenih, pa pritisnega dresa, ne. To je bila že tako muka, sem rekel, nikoli ne, pač takšno razmišljanje, ki imamo, jaz pa takšno nikoli ne bom, zarečen kruh. Roker. Kako? Roker. Ja, rečmo. Pa ni imeli toliko veze, ampak sem smislil, ne vem, ni mi bilo všeč, sem rekel, tole pa jaz res nikoli ne bom. Prav vem, da sem to večkrat na glas rekel, ne. In evo, točno to se je naredil, ne. Pa je treba, ne. Pa je treba, ne. Imam kolega, je zelo uspešen slovenski triatlonc, zelo počasi dohiteva Plešeta Davida, ki je že v svetovnem rangu med boljšimi. To je Deniške tako, ne, kakor vemo. Zasavska mašina, sedmo mesto, Ironman Avstrija, 8:26 je šel, tu reže česko. Ne morete si predstavljati, ko to človek sposoben. V glavnem z njim sem šel leta 2011, sem šel na tekmo, prav v Celovc, ga spremljati na Ironmana, pač gledati, navijati. Pač sem gledal, plavali so kolesar, laufali razdalje, kakor vemo, so 3,8 km plavanja, 180 km kolesa z 1600 m nadmorske višine, pa 42 km teka. Pak takrat sem sam spremljal, navijal za kolega in to je bilo to, da bi pomislil, da bi jaz probil triatlon. Nisem, ne, ker tako nisem nikoli plaval, pač znam plavati, kot poprečen človek, ampak nikoli pa nisem znal prav plavati, koliko je treba, ne, da bi lahko plaval, ne vem, 4 km skupaj. V glavnem takrat ni imel to nobene veze, ampak me je pa, sem rekel, tole jaz itak ne bi, niti nisem študiral. Pol kasneje sem pa malo gledal, ko bo zdaj naredil, ne. Bi rad nekaj imel pred sabo, ker sem zdaj tako v življenju, je fajn imeti neke cilje pred sabo, malo se skrpi, malo več smisel, ne. Veš, za ko ostaneš, veš, za ko si zvečer utrujen, ne. Malo, bom rekel, taka, dviguje ti kvaliteto življenja, ne. Šport, meni osebno zelo. In nič, evo, pa je prišel, ne, bi imel mogoče sprobil triatlon. Sem rekel, nimam bicikla, plavati ne znam, ne. Kopalka bi že kupil, potem sem kupil pa specialko, pa pajkice, šponarce, pa pritisnjen dres, pa... Ja, in potem pa začel voziti. Tudi kopalke pritisnjene, ne? Tudi pritisnjene kopalke, ja. Tudi nis verjetno vajen, pritisnjen bi bil prej. Tudi ne, v glavnem, ja. Potem sem začel pa malo s triatlonom, no. Kot izziv, ne zdaj tist tipičen triatlonc, ki je prav se vrgul nek klub. Dobro, kolesarstvo se da tu trenirati. Kaj pa plavanje, kje si poleti, dobro, v kopalnic? Ja, plavanje je bilo tako, imam prijatelja Matej Duranovič iz Trbovelj, ki je včasih plaval. Sem mu enkrat rekel, ti meni malo pokazal, kako se plava. Šla smo v Trbovelj na bazen. Je rekel, tole, ne bo nič kaj velik, ne. Se spomnim, 50 metrov sem preplaval, ampak sem bil zelo utrujen. Sem mislil, da bo zelo, zelo, zelo težko. Tak cilj tih, ki sem si ga zadavil, pa polovična razdalja Ironmana, to je pa 1,9 km plavanja, 90 kolesa, pa 21 km teka, ne. Sem rekel, se pravi, največ problem, bicikl bom že, prelaval pa bom sigurn. Plavanje. Ne vem, če bom preplaval, ampak plavanje je prvo, ne. Tako da pa sem malo sva skupaj naredila par treningov, pa res sem se tako trudil, ampak to je bilo vsega skupaj, ko vem, 6-7 mesecev. In potem sem šel najprej v Avstrijo na en sprint triatlon, se pravi krajšo razdaljo. Kriv za to je bil sigurno Deniške tako, ki me je, dej, gremo, imamo še eno tekmo, pa dej. Ja, in potem sem malo potreniral, sem se pripravil za tist sprint triatlon, obenem pa tudi že treniral za ta polovični Ironman, ker sem ga imel pa pol dva meseca kasneje, konc meseca maja v St. Pölten v Avstriji. In tam sem se pol ta prvič spopadil, pa videl, kje je meja, ne. Takrat je bila to za mene dejansko res meja. Na cilju sem bil gotov. A ja? Ja. Mislim, sem živel, ne. Ampak jaz se kar potrudim, no, na tekmah. In se mi zdi, da se mi je dobro iztekl, tako nekako, da sem dal vse iz sebe, kar sem imel takrat, no. Čas ni bil ne vem ko, zame soliden. In to je to. Ampak spet sem prišel tja, ker sem bil včasih pri, ne vem, na cilju 21-kilometrskega teka, ker sem rekel, več ne bo šlo, ne. Tle sem pa isto mislil, da to je pač zgorna meja.
Se to se verjetno kar ponavlja, ne? Ampak to vse, ja. To je se malo prespi. Malo sem poštudiral, ko je pa pol res Ironman, ne? Ker to je pa dvakratna razdalja, se neko, to je pa res za elito, ne? Ker to pa ni mogoče, ne. In takrat se nisem predstavljal, niti nisem imel želje. Spomnil se sam, da sem doma očetu rekel, jaz ne razumem, kako so to ljudje sposobni. Kako še enkrat, kar smo danes naredili, vse še enkrat tukaj. Ni varianta, res nisem imel niti približen. Ker tako je, ne, včas imaš pomisleke, pa misliš, ne, se, če bi še malo potreniral, pa če bi še malo stisnil, bi šlo. Tako ni bilo nič od tega, ne. Pač, to je bilo to. Zadovoljen sem bil, vesel, uspel sem in to je to. Se nekaj zdaj pa naprej kolega spremljal, pa gledal, ko dela. Ampak ni bilo samo to, ne? Ja, ni bilo, ne. Pa sem pa to specialko, cestno kolo, najprej se mi ni zdel glih na ljubo, ne, ga voziti. Sem kar vzljubil, mi je bilo fajn, sem se fajn počutil. Čez dalje bolje šlo, čez dalje hitreje šlo v klanc. In tudi plavanje je bilo malenko slažje. Sem pa res kar dost laufil, no. Čez dalje več je bilo tega teka in pa je prišel dan, ne. Ko sem si rekel, rad bi bil Ironman, ne. Sam kje pa sem, pa ne vem, ne. Pa se je začel pa še za tist trenirati, no. Sem pa... Prvega? Prvega sem šel leta 2000, mislim, vse prvega in edine, ko sem jaz šel, to je bilo leta 2014. Aha. Sem pa prej še na podlagi teh priprav na njega, sem rekel, zdaj bom pa res mogel doživeti, kako je, ko pa res tist trpiš, ker po en strani je to šport, ko uživaš oziroma samo tekmovanje. Greš delati tri discipline, ki jih imaš red, sicer se uživa, ampak je le tukaj naporno, ne, da je konc konc tudi trpljenje. Ne. Sem rekel, zdaj malo simulacije bom probal. Tako da sem šel na ultramaraton celi Logarska dolina, 75 km. 75, kar dost v hrib, ne? Ja, je kar nekaj hriba, ja. Spoh ta zadnji del Luče, Logarska dolina. Tam sem trpil, ne? Je bila to prva razdalja malce konkretna, ja. Konkretna, ne? Ja, tako. Sicer sem en tek okrog slabih 60 km, tam 58-60 km, sem glih, evo, v teh koncih naredil. Sicer iz Kisoca sem šel tlele na Planino, pa Trbolje, Čeče, pa dol Hrastnik, Radeče in nazaj, ne. Aha, to so bolj hribosti. Je bilo skoraj 60 km, sva skupaj naredila tudi z, lahko rečem, odličnim trbovskim triatloncem. Cestnik? To je pa, ne, to je bil... Leon Cestnik je naš ultraš. To pa s kolegom Dominom Dornikom, ki je pospešen triatlonc na te krajše razdalje. Se pripravlja na olimpijske igre, ne? Ja, strmi k tem cilju, ja, za leto 2000... Za naslednje, ne? Za naslednje, če štiri leta. Takrat sva naredila, pa sem rekla, to je noro, ne? Ampak sem se prijavil na tisto Logarsko, pa sem pač probil. In je to šlo, ne? Sicer je bilo mučno, preznam, res sem trpil, res sem trpil. Koliko ur? Prvič sem trpil. 6:30. Sem bil zadovoljen, sem bil tudi tretje mesto v kategoriji, skupno, mislim, bil nek 13-14, sem bil v tistih 230-ih, kar je bilo fajn, ne? Ja, super. Ampak tistih zadnjih par kilometrov sem se spraševal, kaj je to treba, ne? Tu bo zdaj izgledalo okoli tam 6-7 ur, se pravi, dobro, bilo je 6:30. Gor bo se nekaj, čem šel pa na Ironmana, pa tudi dvakrat daljšo mučenje, ne? Zako si tudi delaš, ne? In sem dobro, Logarsko sem pol odlaufil, zadovoljen, me je tako kar dost nafilal, no. Sem bil kar srečen s tem. Samo zaveste tudi, ne? Ja, sigurno, ne? In pa se nekaj neč. Ironman, ne? Bil sem tako prijavljen, ker sem moral že eno leto prej prijaviti, ker na dan tekme, oziroma naslednji dan po tekmi, odprejo na samem mestu tekmovanja prijave in je v eni ur razprodanih 3000 mest, ne? To je to. Ja. Tako da sem šel spet Denisa gledati na tekmo, prespal gor, zjutraj se prijavil in sem rekel, evo, od danes naprej imam še en let časa, pa se je pa res začel en let treninga, tukaj pa nisem pač v življenju treniral kot tisto leto, ne. Tislo pa pač vsak dan po službi, se mi zdi, da od treh, ko sem zaključil, pa do teme praktično vsak dan, no. Tako vsak sedmi, šesti dan sem imel prost za počitek, za regeneracijo. Ob službi, ne? Ob službi, ja. To je malo kar muka, ja. In je šlo? Je šlo. Imel sem dober suport čez celo leto. Tudi Denis je bil nekako moj trener. Pisal mi treninge, približen, pač takšne, ko en delo, ampak v lažjo varianto. Ker se tiče teka, pa kolesa, Matej je bil moj plavalni trener, dejansko res trener. Sem hodil tja, bila sva kolega, ampak ko sem skočil vodo, je bil moj trener, poslušal sem delo, ker je rekel,
Velikokrat sem sovražil vodo, priznam. Tudi o njem sem si veliko slabih stvari mislil, ko sem jaz plaval, on je pa na uro gledal. Ne? Ampak to je bilo treba narediti drugače. Pač. Verjetno ne bi šlo. Ne? En let je bil teh intenzivnih priprav in pa je bil ta Ironman, ki je pa po mojem en tako najbolj fajnih stvari, kar sem jih v življenju naredil. Ena najlepših preizkušenj, pa tako, da se splača. In si se takrat rekel, da ne greš nobenega več? Tako je, ne. Primer Denis in ostali profesionalni športniki, ne, to je njihovo življenje. Ne. On ostane, trenira. Recimo že Denis dela je od leta 2010, se pravi šesto leto, že ne dela drugega praktično. Ne. Priložnost, sigurno mora kaj narediti, ampak načeloma trenira, lahko rekli, cel dan. 6 do 8 ur treninga na dan. Kakšen mišovalec iz vode, ne? Ja. V kakšnem bazenu. Ne? Ja, drugače pa, to je to. Ampak potem si pa, ne vem, tole za Blatno jezero, kako si pa to zvedel, verjetno po Googlu, ne? Kaj, ali pa med tekom ti kdo kaj reče? Aha, ja. Za sam Ironman, takrat, tu sem hotel sam reči, da profesionalni športniki, to je njihovo življenje praktično, trenirajo, to je njihov cilj. Ne? Uh-huh. Jaz sem pa tu kot nek projekt. Sem rekel, da se testiram, da vidim, če sem pač sposoben. No. To premagati in to sem premagal in sem bil zadovoljen. In nisem imel pol plana še naprej trenirati, ker poleg službe pol nisem imel časa za praktično nič drugega. Ne? Uh-huh. Ja, za sam tale ultra balaton je pa, ima pa pač zgodbo zase. En let po Ironmanu, po 2015, Sem šel pa isto, ultra trail Istro, 110 km, z koliko je 4700 nadmorske višine leteti. To je že kar nekaj Trboljčano šlo. Ja, Leon Cestnik je šel 100 mil leteti in Mitja Duh. Uh-huh. Mitja je imel že takrat poškodbo gležnja, pa tudi je imel kar mučno, ampak... Tudi drevesa so se mu premikala, pa približevala, se mrske je dogajala. Tebi tudi se kaj takšnega dogajalo? Ne, se mi ni. To se mi ni. Mitja je šel takrat daljšo razdaljo, imel je težave, je šel tudi malo počasnej, tako da je bil res na terenu juhohu ur, ne. Ampak tisto, ko ga poznamo, vemo, da se predciljam, tako kot mi trbovci, tudi on ni ustavil, ne. Glavno, mi je šel 110 km, to je imel, koliko mi je vzelo, 18 ur pa pol teka, no. Je bilo kar naporno, imeli smo težke razmere, zato jih veliko odstopili, ker je bil zelo mrzli, je bilo, padavine so bile. Aha. Ampak v redu, pač en dan, sem šel na internet gledati, pa vidim razpis za to tekmovanje. Pa sem se kar prijavil, ne. Potem sem začel pa razmišljati, ko se grem, ne. Pa sem pa malo več po hribi začel laufati, pa trenirati in pa je šlo, ne. Istra je zelo razgibana. Je razgibana, ja. Tako da, če razmišljamo ti, greš v Istro, greš na morje, ne. Flat, morje, pa sladoled, ne. Ja. Tam je pa od Lovrana, se pravi, malo dol pod rijeko, čez hribe, čez Učko, Vojak, ne. Že to je recimo zanimivo, da štartaš ob morju in v prvih 8 kilometrih narediš 1400 metrov nadmorske, ne. Ja, tako, to je 8 kilometrov, ne. Pa imaš pa še 102 kilometra. Ja, kar zanimivo. Si jedel vmes, pil veliko? Sem kar en tak plan si naredil, kako približim, bom jedel za pijačo sproti, ne. Tako imaš ruzak s sabo pa pijačo na hrbtniku. Jedel sem tiste stvari, ki sem o sabo, se pravi te energijske ploščice, kakšno banano, pa na okrepčevalnicah so bili kar tak, so dobro pripravljene, no. Smo jedli normalno, kruh z nutelo, sadje, karkoli je bilo, ne. Poleg tega sem pa pol imel še od približno polovice tekmo naprej, smo pa še support. Oče me zmer spremlja, me je čakal, ker prva polovica je veliko bolj zahtevna kot druga. Od tem naprej, ki je bila ena glavnih okrepčevalnic, tudi prostor, kjer jih glavnina odstop, no, tisti, ki odstopijo. Od tem naprej sem pa poli na naslednjih okrepčevalnicah, tako vsakih 10-15 km čakali, da smo še malo tiste domače hrane s sabo, ne, pa tega. Tako da jedel sem, normalno je bilo v redu, pil tudi, sem imel kar dober apetit. Ampak pač bila je pa kar borba, no. Isto, kako vidiš tam, da nekateri odstopijo, ne, te kaj prime, da bi tudi ti rekel, se, imam tudi jaz dovolj? Misliš si, ne, že velikrat prej mogoče, ali pa tudi po tistem si misliš, za ko to delaš. Vse so lušni trenutki, laufaš, lepa okolica, kolegi, isto misleči, pa tako je prijetne, pa prije pa res tudi tiste žute minute, ne, ki je pa naporno, ker si zakrčen, bolečine, takšne in drugačne, mokr si, zjebete, pač v tem primeru smo tako imeli, no. In veš, da bi, ne, odstopil, bi se sprašuje, za ko to delaš, ne, prije v trenutki, ko res ne veš, za ko to delaš,
Ker če te bi vprašal, se imaš fajn, se nimaš fajn. Ne? Nimaš nič ni fajn, res ni fajn. Ne? Verjetno tudi sam veš, ja. Ta 50 km ne moreš reči, da je fajn. Ni, ne. Ni, ne? Na primeri, tako ne, je. Ne? Tudi jaz takrat rekel, da je... Neč več, ne? Neč več, no se, še nisi šel več, ne? Ampak... Pa jaz se bojim, da se bo šlo spet, no, ne vem pa neč. V glavnem, ja, veš, da bi odstopil, ne, ampak, ne vem. Tako je, ne? Ne odstopil, ker tako ne. Ampak vmes, ne, se zgodi, da je treba tudi malce hoditi, ali pa se je treba ostaviti, da te kdo malo pomasira. Ja, ja. Spet muka, ne, potem zlaufat. Nadaljevati, ja. Ja. Zdaj odvisen, kak človek si. Imaš ljudi, ki jim to paše delati izključno, da delajo sami. Ne? Se pravi, gre letet 100 km, 100 mil, karkoli in hoče to vse sam narediti. Ne? Sicer, ker si omenil masaže, pa to tudi vse prav pride, sigurno, da ne. Ampak hoče reči, poznam ljudi, ki jim paše to dela čisto samostojno, imaš pa ljudi, ki jim paše pač podpora. Se pravi, ali nekdo, ko ti, imaš ti reči, podpora, ne? Da ti, mi paše, da veš, ne, recimo, da tebe, jaz če vem, da ne vem, koliko naporno, pa če bom imel, da me čez 2 ure nekdo tam od domačih čaka, pa sam, da ne vem, sam, da ne vem, mi da eno čokolado ali pa da se takole malo objaveva, nekratko, po domači povejane, krkoli, mi je dost, je to že moj umestni cilj in mi je super, ne. Pač, to mi paše, ne. Sej, sam moraš to narediti, dejansko si sam na trenu, ampak recimo meni v redu, primer tale ultra, trail, istra, me je pač oče čakal na približni polovici proge, oba sem le vesela, sma se videla, vedel je približen, čez ko sem šel, kako bo kaj naprej in pa se vedel, da me bo na vsakem sledi krpčevanje čakal, malo smo podpore, malo tist hiter mesaže, kje za pojeze, sprobleči, gremo naprej. In jaz tele individualni šport, pač ta dolgi tek, sigurn, isto Ironman, ne? Ampak po drugi strani pa to pravijo, da ni sam individualni šport, ampak je šport, ki zajema še mrskega drugega zraven. Jaz sem tudi doživel in dejansko mislim, da tako je. Ne? Sploh pa pri tekih, ki so pa še daljši, ko pa moraš imeti ekipo, če ne. Brez tega ne gre, ne? Nima, ja, tako. Mene osebno, jaz sem navajen veliko sam teč, ne? Ja. Dobro, te krajše razdalje. In mene malce utruje, če mi kdo veliko govori, da se z mano teče. Razumem. Pa da mi na nek način narekuje tudi tempo in te lahko poje, ne? V okolik 10 kilometrov, od tih imaš pa še veliko. Jaz sem skoraj raj sam, ne zato, da bi bil na koga jezen. Ne? Razumem. Kaj pa ti? Tako je, zdaj čisto odvisno. Če gremo krajši tek letet, vemo, ali gremo s kolegi letet malo za hec, ali bomo leteli konkretno tempo, takrat smo tih, če ne se pogovarjamo. Se poznamo, ne? Odvisen, kakšne razdalje pa kakšni namen. Ne? Za tele daljše stvari pa tisk me spremljajo, mene kot osebo dobro poznajo ali pa poznajo to sceno. Ne? In točno vejo, koliko je ura. Ne? Jaz sicer recimo začnem sam, pa mi pa še podpora mi pa še, če kjer zraven laufa, na trenutke, da kako rečemo, pol me tukaj poznajo, da vejo, kdaj je fajn, da ne govorimo preveč, pol malo poslušam muske, recimo, da gremo malo tako v svoj svet, recimo. Ja, za te daljše projekte imam s sabo tiste, ki me, kako sem rekel, mene osebno zelo dobro poznajo, poznajo tek, poznajo, vejo, ko pomeni, ko človeku ne paše, ko trpi, ko uživa in če imaš to, imaš recimo, tako bi rekel, en tak fajn pogon še zraven, ki ti prav pride in jaz s tem nimam težav, ali pa vam rekel, predvsem imam zelo dobre kolege, ekipo in ki ti stoji ob strani tako, in ja. Tako je bilo tudi zdaj na tem blatnem jezeru. Blatno, ne? Ja, vroče je bilo, ne? Ja, ja, vroče jezero. Nikakvo jezero. Ja, sem ga videl parkrat, ampak okay, ja. To je pa... To je pa zdaj 221 km. To je pa še enkrat več, kot si... V Istri, ja. Sam to je zdaj razlika. Ne. To je, bom rekel, čist cestni tek, se pravi nadmorska višina, sicer je prišel, ne vem, 1300 metrov, ampak na takšni razdalji to ni neki. Je bilo par hribčkov, ki so mi na robo hodili, bom rekel, bi pasali, da bi bilo bolj ravninski. Je pa to razlika med trail teki ali pa med cestnimi teki. Ne. Tako kot je primer Ljubljanski maraton po ravnini, ne. Lahko greš pa letet tek trojk v Ljubljani, ki je 29 km, z hribi pa to, ko je za moje pojme, pa skoraj približno isto naporno. No. To je pač ta razlika, ne. Kilometrina je pa pač bila 220 km in eno etapni, se pravi od štarta do cilja, brez kaj velik.
dvakrat si celo 8 minut spal. Ne? Ne, zdaj, to se hečno sliši, ja, 8 ja. Minut spanja. Ne? Ja. Ostavil sem se kar doskrat, kar je pač normalno, ne? Moraš jesti, imaš določene potrebe, ki jih moraš poštimati. Za samo spanje, ki se ne spomnim, kolegi so rekli, da ne vem, okvirno 4krat po 8 minut, da sem prav tist zaspal na hiter in da sem se tudi pač sam zbudil, ker sem vedel, da je treba naprej. Ne? Samih pauz je bilo nekaj več od predvidenih zaradi vročine, ki je bila res neznosna. Ne? Asfalti, pa še... Ja, nismo bili navajeni te temperature do takrat, to je bilo, se, ne vem zdaj, kjer datum točno je bil, 28. maj, tako. In smo imeli, ne vem, maksimalno temperaturo, mogoče 25 stopinj, tam pa tam kdaj, še to nečki groznega, gor je bilo pa 35 stopinj cel dan. Asfalt brez kakšne koli sence, tako da je tudi pa res dobro prenašam, se mi zdi vročina oziroma dosti solidno, tudi pa pač malo nenormalno. No. To ti je pa že ven iz glave tolklo. Ja, mi je tolklo glavo in iz glave ven in od tal gor, tu sem imel podplat, mislim, že v čevljih noter, tekaških, pa smo kar težave. Vem, sem tudi blog bral, imaš zelo dobro obuto, tudi zelo dobre nogovice, ne? Imel sem. Ampak, ja. Nič pomagalo, ne? Mislim, pomagalo lahko, načeloma, da je, ne? Načeloma imam težave z žulji, nikoli nisem imel, tukaj sem imel res dobro nogavice, dobro obutu, dobre zaščitene podplate, prste pa to, ampak enostavno to je bilo tukaj bilo vroče, da pač je prišla te reakcije, ali kako bi se pravilno spoh izrazil, in da smo žulje že tako pri 60 kilometrih, tako kar konkretne. In ki se to sezu si videl, ne? Sem videl. Pa si vedel, da imaš 650 kilometrov, ne? Ja, ampak nisem o tem nič kaj razmišljal, lepo smo poveli in akcija dalje, no? Je pa je bilo boleče, ampak kakor so bile druge stvari, potem s časom tukaj bolj naporne pa mučne, pa sem to pač pozabil. E, potem, ko potekel sem nekaj nohtu, sem zgubil, ne, pa predvsem sem zgubil kožo na večjem delu prsto, ne. Ampak ni nič hudega. Ja, ja, to je v redu. Pa nekaj časa v Berglah, ne, doma? Ja, pač to je res dolga, ne. To sem 30 ur sem laufal, oziroma je bil pauza vmes pa to, ampak če gledamo razdalja 221 km je kar dolga, ne. Približno ko šel iz Ljubljane do, ne vem, predmestja Benetk, že včasih ti za avto nekaj ne da, v glavnem in to ni nared za človeško telo, po mojem, ne. Normalno ni, trpijo sklepi, trpijo mišice. Imel sem pol kar močno vnetje pokostnice, tako da nisem mogel gležno premikati, pa tle v bedri sem imel levi kar težavo. Tako da pač sem imel par dni birgle, sem se malo hitreje premikal. Ampak to nima fore neke. To je pač, mislim, neka klasična posledica. Pa ni nič tistega straha potem po uspelem podvigu, ko te vse boli, da si se kaj nepopravljivo okvaril, no? Pa ne, jaz sem bil recimo samega cilja tuk sem bil vesel oziroma dni po tistem, da mi je bilo za vsem rekel kar nekako vse. Ne? Sem vedel, da nekaj posledic bo, to sem že prej vedel, to smo vsi vedeli, da bo. Niso pa to trajne, ne? Ne. Ne, ne niso. Lahko tudi do česa pride, da bi, ne vem, neka stvar se ti tukaj unjela in tuk časa tempiru nabijo po njej, da bi mogoče lahko imeli neke posledice, ampak vse potem počivaš, ne? Vse no. Moraš, ne? Počiva rehabilitacija itak traja dolgo, dolgo, ne. Mali je bil problem, ker sem zgubil vkus od vseh teh gelov, pa energijskih ploščic, pa tega, pa te vročine. In ne vem, ko je bilo, pač sem res nisem vkusa, ker sem jedel. Pol je ten doktor na cilju rekel, da je najbolj verjeten, da mogoče malo sončarce, ne. Ker smo bili res cel dan na soncu, pa še naslednji dan, tu smo laufali pač od pol šestih zjutraj do 12, do šestih zvečer. Polnoč do 6 zjutraj in ob 8 zjutraj spet bil sonce že moče, ne. In mi spet začeli takole delati z glavo in ker nisem mogel pol, jaz sem vstal sem, daj, ne vem, okoli 3 zjutraj v soboto, spat sem šel pa lahko šele v torek, enkrat sem šele lahko zaspal, ne. Nisem mogel, sem imel kar težave z glavo, ne. Pa. Bolečine? Ja. Ne, vrtel se mi je, vse se je kar premikal, pa ne vem. Čudna situacija, ne vem. Ne pijem alkohola, pa neč, tako da ne vem, kaka je ona. Si malo predstavljal, kako to zgleda. Če je tako, ni v redu, ne? Ni, ne? Ne. Ne boš. Prej je verjetno fajn, ne? Pol, yeah. Kasnej pa ni pasa, ne. In vmes si kaj razmišljal dovolje, te kdo od ekipe, oče svojega sina vid, tam trpet, reče, ja. Fant, nehaj. Ja, takole je bilo. Oče me zdaj že kar spremljal pač na telih mojih projektih,
in se je kar utrdil, plus tega je pa tudi sam ultraš. Ve, tudi... Ne pomaga glih, ne? Veliko teh na svetu, nehaj. Ne? Ja, tako bi rekel, oče tudi sam se poskusil ultrateku, je zdaj aktiven, tudi sam je Logarsko dolino oziroma celi Logarsko 75 km prelaufil. Je najhitrejši bud svoje kategorije. Ne? Tudi temu, da ni najbolj telesno zdrav, ne? Ma težave se že neki let, že precej let s hrbtenico, ima spondilitis, ampak gre, ne? Ja, gre. Prava mašina, ustraja in je res dober, ne? Nekaj je oče, ampak odkrit povejan, dober rezultat, pa ne sem to premagal lepo razdaljo in je malo že sam tudi doživel, kako je, ko ti res ne paše. Ko je muka, ko je pride zraven trpljenje, ko ti ne paše sina posluša, da ti kaj govori, pa prijatelj, ne. Te faze, ki so čudne, ki se dogajajo in iz, bom rekel, iz tega ven, je tudi sam vedel, ko se bo tle približno dogajal. Plus tega sem pa 2-3 dni prej fantom Jernej Sirk, moj kolega letos... Pisal pismo pa povedal. Povedal sem, nema viš, da naj ne pstil, da bom odstopil. Glavnem ekipa, ki je razmeret podarn, Jernej Sirk letos je postal Ironman, te drug Trboljčan, oziroma nima veze, kjer. Eno Trboljčano spet, ki je Ironman, je šel zelo uspešno v Avstriji. Tudi veze, kaj se gre, trajnostni športnik, pa moj prijatelj Vili Medvešek, ki je bil za logistiko. Mož tvoje sestre. Mož moje sestre, ja. Pa oče, v glavnem, napisal sem e-mail, fantje, vemo, kam gremo, vemo, ko se bo delal. Vete, ko moram jaz narediti, ko morate vi narediti. Ne, ampak napisal sem na konc res, v nobenem primeru ne pusti, da zaključim, da se ostavim, da se predamo. Ne. In niso pustili. Niso pustili, ne. Jaz sem se malo bavil tiste, ne vem, ko bi rekel, neke tretje faze. Ona, ki je muka, ki so krči, bolečine, ki se ti ne da, ko je res naporno, tam dobro funkcioniram. To je hujše, ne, kot žuljave noge. Ti žulji, spoh nisem vel pol, da so... Krči so problem, ne? Krči, pa ne vem, kako spoh rekel, tja do 100 km vem, kako so bolečino krči, hunete, mišice pa to. Pol naprej sem zdi, pa spet nekaj drugega. Ne vem, čist drug svet. In bal sem se, da bom prišel v eno fazo, ko bom enostavno ne bom mogel več in da ne bom hotel več in ne bom najdel razloga, zakaj bi, ne. Takrat je pa ekipa tista, ki poskrbi. Že tako so skrbeli s hrano, pijačo, me smo malo mesirali, veliko smo hladili. Sabo imeli smo avtodom, da smo imeli skozi mrzlo pijačo, da smo dosti polivali, ker je bila res taka neznosla vročina. Tako da 100% ne bi videl cilja, če ne bo ekipe. Sploh pa taka ekipa, ko sem imel res na vsakem mestu skrbeli optimalno. Mislim, res smo, 4 smo delali za enega. Ne? Že 30 ur biti v avtodomu, točno gledati, kje pelati, kje ustaviti, prepraviti blazino, zapiti, zajesti. Recimo, Jernej je bil 20 ur na kolesu z mano, 20 ur je sedel. Bil ves čas zraven, neki uri je oče zraven preživel, neki je zraven blaufu. Tako da ja, to je res kolektivni šport. In ko si prišel v cilj, skozi cilj, pa ni bilo prva prevala, ne? Prevala ni bilo, lahko da bi bil to zadnji preval. Ne, res sem bil po domač povedan, spit sem bil čist, ne. Tistih zadnjih par kilometrov, jaz bom rekel, kje bi iskal krivca, da je bilo že na koncu res tist nečloveško, jaz mislim, da je bila res ta temperatura. Tudi s tistimi, ki smo skupaj laufali, ki so prejšnja leta laufali, je rekel, le, evo, le, 4 ure kasneje bom šel kot Karlani. Ne. V takih razmerah pa še res nismo laufali in tudi povprečen čas je bil tam 3-4 ure počasnejši od prejšnjih let. Ne. Lahko rečemo, da si imel smolo, ne? Smolo, pač bilo je še bolj naporno, ampak nič hudega, tako je. Ne. Še vse mi je bolj pasal, kot da bi imel cel dan dež, recimo. V glavnem, tisti zadnjih par kilometrov je bilo zelo, zelo, zelo napornih. Mogoče se prvič v življenju zase malo strašil, ker sem malo čutil, da zna biti nekaj narobe, ampak smo šli skupaj lepo proti cilju, nekaj energije zelo nisem imel na cilju, da bi rekel, to je to, wow, ne vem koliko, ker recimo na Ironmanu, šele ko sem posnetek videl, sem videl, ko sem delal. Ne? Tukaj ne. Manj tudi posnetek, no, ampak tak, precej umirjen. Precej umirjen. Ja. In nisi se še prijavil, da ponoviš to varianto, ne? Te variante sigurno ne bom ponovil. Ne. Ja. Sploh sem pa tak, ker ne red grem dvakrat na isto stvar, no. Ker je poznal. Ja, pa ni meni ni toliko pomemben čas. Nisem mi pomemben toliko, narekovajo nasprotniki, sotekmovalci, meni je pomemben, jaz hodim na te stvari čist, izključno zase.
tekmujem sam s sabo. Ne? In to mi je uspeh. Zdaj sprem do cilja, da takrat se počutim, da sem nekako zmagal, ker pač iščem mejo. Nočem poiskati tiste meje, ker ne bo šlo več naprej, ampak telo je zelo velik sposoben, človek je zelo velik sposoben. Kaj bo zdaj naprej? Špartatlon? Ja, ne vem. Ne. Vsekakor ne. Zaenkrat ne. Je pa enkrat, ne? Ne vem, kolegica Nataša Robnik, uspešna slovenska ultrašica, res ženska je neverjetna, gre leto že drugič na špartatlon, res je. Mi smo imela tako ene dva, kad sva se dobila, malo pogovarjala in je bila tudi na balatonu in je povedala, kako tisto progo vidi, kakšna je, kako je naporna, sicer se zdi, je zelo naporna, normalno, ne, ampak špartatlon je pa še en korak višji. Tam je pa dosti časa, ne moreš imeti suporta, samo skrba, visoke temperature in sama proga ima recimo 3600 metrov nadmorske višine. Ne. Kilometru je sam 26 več, ne. Ampak jaz vem, ko pomeni 26 več na neki razdalji. Ker sem bil okoli 200 km, sem je tistih 21 km, ko običajno povrabil, ne vem, uro pa pol, pa ne damo vsega od sebe, ne. Recimo, se mi je zdel nemogoče, ne. Tako da realno gledam, niti sam sem se že na Mačarskem gor, ko sem laufal tistih zadnjih par ur govoril, da si tega ne smem več delati, ne. Upam, da ne bom se več kam prijavil, pa kam šel, no. Sigurno bom še kakšne stvari v življenju naredil in vem, da jih bom. Ampak pač Šparta je pa tist cilj, ne, zadnji, recimo zadnja postaja, to je pa ultramaraton, vseh ultramaratonov, ne. In tega pa zaenkrat vem, da ne bom šel, pa niti ni skrbi, ker vztrajnost oziroma vzdržljivost samimi leti niti ne pada, upada tukaj, ne. Pa konc konca niti se nimam za nekega tekača, pač to so zame le projekti, jaz športam vse, ker pač se te športa, ki jih gojim, nakup devam kondicijo, pa si nekaj najdem, ki bi red dosegel. Sicer je bluzi res malo več teka, ne, ali triatlona, ampak da bi imel tu zdaj vse, kar moram še v življenju narediti, ni, ne. Funkcioniraš pa že zdaj normalno, že normalno tečeš, plavaš. Res sem imel prve tri tedne, prvi 14 dni bolj, ko ne nisem športil, pa sem šel malo rahlo na kolo. Sem pa čutil tudi, če recimo en mesec po tistem, še kar mašina ni delala tako, ki treba, ne. Še kar ne, in pravi, da je to dosti normalno, da kar dolg rabi za rehabilitacijo, da se telo res počije in zdaj pa mislim, da bi že kar počas šlo, tako, ko je treba. Tako, ko je treba, ne. Pazi se, ne, da ne boš preveč. Ja, to mi je že mami rekla, ja, naj mirkam. Mami, ne? Mami, ja. Ja. Istok, hvala, da si bil naš gost, da si z nami delil svoje bolečine, ne, svoje uspehe. Ja, pa. In še kdaj je dobrodošel, ne? Po mojem, bomo še kaj naredili, pa poslednjično verjetno še kako rekli, ne, na temo. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.